Gledalke in gledalci, čas je za Skok v šport. Danes je z nami Gregor Ceglar, trener futsal ekipe Šede bliže. Gospod Ceglar, pozdravljen v našem studiu. Živjo, živjo. Hvala za povabilo na prvo in lep pozdrav tudi vsem gledalcem. Kar začnimo. Ja. Po 9 kolih članska ekipa Šede bliže v drugi slovenski futsal ligi ima na računu 16 točk. To je trenutno dovolj za 4. mesto v 10 članski ligi. Zadovoljni, nezadovoljni? Ja, zdaj smo zadovoljni, itak smo zadovoljni. Tudi naš, kako preko cilj ni instant rezultat, ne? Tako da tudi, ok, 4. mesto, super, ampak ciljamo na sistem dela dolgoročno, tako da računamo na višje mesto. No? Če se ozreva na teh preteklih 9 tekem, vam je katere tekme posebej žal, da ste kje pustili točke? Ja, itak, da, to je zmeri, ne? Sej, Da vam je kjera ostala posebej v spominu? Pa, lahko bi že rekel ta zadnja. No? Zadnja smo na žalost izgubili točke, ampak nič hudega, no, bila je borba, bila je agresija, tisk smo hoteli. Škoda je bilo, bi rekel, prvega kroga, še mogoče malo neigran, po vodstvu 2-0, dobilo zadnji minut 2 gola, so šle 2 pike v dobre polje, tako da rečemo, to tekmo bi izpostavljeno. Kaj pa v pozitivnem smislu, kdaj ste bili najbolj zadovoljni s prikazanim, pa ni nujno rezultatsko, morda kdaj je samo z igro? Pa ja, je bil tudi rezultat posledica te, kako bi rekel, sistema, ki smo se ga zastavili, navodil, ki smo se ga držali, plana, tako da bi izpostavil tekmo z Miklavžem, ki smo zgubovali, 2-0 pa je obrli na 5-2, no. Tako da, sigurno mi je bila ta najboljša. Omenili ste že malce ambicije kluba, kje želite biti kot trener na koncu sezone, ko pogledate na lestvico, zdaj do prvega, drugega mesta je razlika že kar malce velika. Kje želite biti? Ja, dej, bodimo pošteni, ne? Vsak cilja na en čim višji mest, pa mi rečemo, da je to nekako 3. mesto. Ajde, normalno, želimo si više, ne? Ampak zato rabimo čas, mogoče naslednja leta, letos pa rečemo 3. mesto. Sta pa v tej ligi nekako vsaj po točkah Ptujčani in pa Tomaž Šicbar, vsaj tiste ekipi, ki odstopate. Ja, ja, definitivno. Tomaž je tudi že stalna stranka, prva liga, druga liga, prva liga. Ptuj pa se je letos dodatno okrepil z igralci prve lige, tako da stana zasluženo na svojih mestih. No, prav proti Tomaž Šicbaru, tako se namreč ekipa imenuje, ste pred dnevi igrali v Zagorski športni dvorani. Vodili ste 3-1, potem 4-2, mislim, da tudi 3 minute do konca. Na koncu je bilo 4-4. Čeprav gre za favorite, najbrž vam je, ko ste že dejali, tega remija, ker malce žal. Ja, škoda, kako je tekma potekala. Smo imeli v določeni fazi vse točke, na koncu, na žalost, samo ena. Lahko bi bili pa tudi brez, tako da. Je bila pa to prva tekma za Mlinše v neposrednem prenosu, če se ne motim. Drži. Fantje so to vedeli? Ja, tekma? Ja, seveda, to je bil en zgodovinski dogodek v futsalu. Normalno, naši fanti so se na to odzvali. Ni treba dodatnih motivacijskih prijemov, ne. Automatsko so vpreži bili automatsko vračene v obrambo, tako da super. Je bilo morda koga treba malce spustiti? Pa ne, niti ne, no. Mislim, da je kar bila dodatna spodbuda, dodatna motivacija. So pa Mlinše, čeprav gre za klub iz manjšega kraja, tudi ne tako številčen, imate pa kar zvesto podporo publike v Zagorski športni dvorani. Takole, ko je tekma, v petkih, sobotah, zvečer se Mlinšani kar množično selijo v Zagorje. Ma ja, sej to je to, to je super, no. To je tudi nekakšen cilj, ne. Tako da me veseli. Me veseli, da se tako dogaja, da res pritegne zanimanje in koliko kar bi rekel en tak krajevni praznik vsako soboto. No, bomo v športnem društvu malce več rekla še kasneje. Ostaniva še malce pri članski ekipi. Pred nekaj tedni ste igrali tudi pokalno tekmo, tako kot pri velikem nogometu imamo tudi pri futsalu seveda pokal. Žreb vam je namenil skoraj enega najtežjih tekmecev, no, to je bila Litija. Zabeleži ste visok poraz, to ni nepričakovano. Je pa to dobra istočnica, da se nekako oceni razlika med prvo, drugo ligo. Vemo, kaj Litija pomeni v slovenskem futsalu. Ampak kje ste vi kot trener videli največje razlike med vašo ekipo in med moštvom Litije? Ma ja, normalno, Litija je sinonim za futsal v Sloveniji, ne. Mi smo se tekme zelo veselili, tudi bilo je super igrati, voditi tako tekmo. 350 gledalcev se mi zdi, da se je zbrali, tako da je pa Litija, bodimo pošteni, ne, to so 2 nivoja višji. Če preko, da imamo mi 3 predstave, jih imamo 5, ne. Tako da sploh tukaj, ne, normalno, to je tudi profesionalizem, ne. Mi smo le na amaterskem nivoju, tako da
Definitivno bi rekel, da imajo še tisti nekaj več. Ne? Mogoče dobijo s treningom to hitrost, to učinkovitost in pa predvsem izkušnje. So razlike po vašem mnenju bolj na individualnem nivoju, tako na individualno kakovost igralcev, ali je tudi razlika recimo v tem, kako so igrane akcije, šablona? Kje je večja razlika? V kvaliteti ali v samem načinu treninga, načinu igre? Ja, če smo pošteni na obeh straneh. Ne. In individualno, čeprav so spoštovani do mojih igralcev, ki jih zelo cenim, ampak imajo normalno večjo kvaliteto. Tudi sistem dela normalno, to je tečen klub. Iz tukaj pridejo pa ti razlike. Ne. Ja, mislim, da je Litija ker kraj v Sloveniji, kjer ima futsal najbolj pomembno vlogo, vsaj v teh, recimo, da je malce bolj urbanih naselij. V Litiji imamo košarko, imamo nogomet, pa vemo, da je futsal. Tista prva stvar, ravno zato, je Litija lahko kot klub nek vzor, kaj lahko kot vi, kot Mlinša, vzamete od njih, po čem se lahko zgledujete? Se strinjam, ja. Litija je res, pomisliš na Litijo v športnem smislu, pomisliš na futsal. Tako. Normalno, večkratni državni prvaki, tudi sistem delamo je lepo zastavljen, mlajša selekcija zadi postavljena, tako da se nekako, bi rekel, tudi lahko zgledujemo po njih, sigurno. Sodelujete kaj med kluboma? Ste se izmenjevali kaj, morda kakšne posvoje, to kaj prej upošteval? Niti ne, no niti ne. Smo dobili vratarja rezervnega land iz njihove U19 lige, kakor ni prišel v njihov kadar. Drugače čistih posvoje nekaj, lahko se dogovorimo za prijateljske tekme in to si pomagamo, ker smo normalno v bližini in si lahko priskočimo na pomoč. Tudi mi njim, ne, da oni določene akcije igravajo, drugačne formacije igravajo in ste jih na prijateljski tekmi že kdaj premagali? Bili blizu vsaj? Ma ja, tam je malo drugače, ne igramo na rezultat, ampak rečemo, da smo bili bliže kot na pokalni tekmi. No. Če bi morali izbrati enega igralca Litije, katerega bi izpostavili, katerega bi najraje imeli v svoji ekipi? Ja, tukaj normalno pride pred Gašper Vrhovc. Ne. Pa če dava njega strat? Ja, v trenutni situaciji siguren igralca Srbije, ki je tudi državni reprezentant, Ramić. Mislim, da dela tudi on pa Širok. Pa Gape so normalno ta še nivo više tudi v njihovi ekipi. Ne? Pa se zadrživa malce pri slovenskem futsalu nasploh, če sva že rekla, malce v Litiji. Letos je bil v Sloveniji Euro, da? Stožice polne. Mislim, da zanimanje za futsal še ni bilo v zgodovini samostojne Slovenije takšnega. Se je s tem ta panoga v naši državi kaj dvignila, glede popularizacije in recimo, ne vem, pridobivanja samih sredstev za delovanje klubov in tako naprej. Ja, sigurno bi rekel, da sam Euro je bil res ena promocija futsala. No. Tudi futsal se je pokazal zelo lepi luči, tudi tisti, ki so bili na tekmih, so lahko videli. Res visok nivo futsala. Je pa treba zdaj to izkoristiti normalno. Ta zanimanje, ki je bil, potegnil to naprej, dobiti mogoče res kakšna sredstva tudi na ta račun, pa dodatno popularizirati šport. Ne. Kaj pogrešate morda močno člansko ekipo v Posočju, tam sta bila Oplast in Purtar dolga leta, glavni trn v peti, recimo v Litiji ali pa tistemu klubu, ki se je takrat potegoval za naslov. Z mladimi se tam še nekaj dela? Ja, mlade še imajo, kukar se tudi sliš, se tudi Puntar vrača, da se nave naslednjo sezono, ko bojo imeli spet kadar, tako da mislim, da jih lahko malo spet pričakujemo. No. Kubarit pa je že tako stalnica v prvi lig in tudi letos, mislim, da še zna zmešati kakšne štrene tudi. Više rangiranim ekipam. Se vam zdi, da je morda kakšna regija v Sloveniji, da ima še veliko rezerve, pa bi lahko dala nek dober futsal klub ali dva? Ja, sigurno. Mislim, včasih je bila sploh na primorski stran. So bili super derbi. Ne? Zdaj imamo Bronx. Bronx, Škofije so še. Kiks je v drugi ligi, Ajdovščina. Ajdovščina, ja. Vse drugače bi pa rekel, da Prekmurje sploh nima ekip. Ne? Gor sploh ni nič. Tako da sigurno so še kje. Ekipe, ki bi lahko prišle nastopati. No, Zagorska občina, katere del ste seveda tudi vi, pa že ima enega državnega prvaka v futsalu, to je sedaj seveda ugasli klub GIB Beton MTO Zagorje, ki je bil takrat kar vladar scene slovenske kar nekaj časa. Izkušnje iz tistega obdobja najbrž se ne da črpati. Ali pač se lahko učite na napakah tistega kluba ali ne? Pa težko je zdaj govoriti, ne. Naredili so super rezultat, seveda so ga naredili, ampak mogoče, če bi rekel, na instant rezultat se igrati, ni dolgoročno. Ne. Mogoče, da bi tukaj črpal eno tako negativno stvar, ki smo z njihovega obdobja videli. Ne. Se pravi, treba je graditi, treba je delati, treba je sistematsko rastiti.
Je pa v Zasavju futsal, ne samo futsal, mali nogomet, precej razširjen šport, praktično vsi igralci velikega nogometa ga igrajo. Zasavje kot futsalska regija je najbrž kar med vodilnimi v Sloveniji. Ja, sicer ne spremljam glih posameznih regij, ampak kar se tiče futsala v Zasavju je res. Kako vas kaj tekmeci takole gledajo, ko vejo Mlinše, Zasavje, ki je Zagorje, Litija? Imate kaj dodatnega spoštovanja z njihove strani, zaradi tega igrate tudi v zelo lepi dvorani domače tekme? Ja, to je res, naša dvorana je super, no. Tudi tako, kakor hodiš drugod po Sloveniji, po dvoranah, moramo reči, da imamo res prekrasno dvorano, super, super ambient. Tudi zdaj, ki je bil prenos, je bil res prenos na nivoju, ne. Tako da smo zadovoljni. Zdaj pa greva še malce o Športnem društvu Mlinše. V grbu imate letnico 1975, to je že kar ena lepa tradicija, 43 let. Seveda pa futsalska ekipa obstaja zadnje, za dvoranski nogomet zdaj govorimo, obstaja zadnje 4 sezone. Kako je sploh prišlo do tega, da ste se odločili ustanoviti futsal ekipo in se prijaviti v prvenstvo? Ja, pa to bi rekel, teče četrto leto. V bistvu en pobudnik, ki smo bili glih, ta ekipa, ki smo nekako te letniki 90, 89, 88, že igramo 15-20 let skupaj in smo tudi rekli, da smo sprobali, da bi se sprobali. Formirala se je tudi uprava, so nas podprli vsem, ki smo si zaželeli. In pa smo nekako probali prvo let, bi rekel, zdaj pa nekako probamo tudi sistematično z višjim vložkom, kako bi rekel, organizacijskem, naredite eno tako super zgodbo. Imate tudi mlajše selekcije, res da letos malce drugače kot v preteklih letih, pa nam kar povejte, kako je šel ta razvoj. ja, mi smo štartali z podmladkom U19 in do letošnjega leta smo imeli U19, se pravi 3 let. In moram tudi pohvaliti, igralci, ki so nastopali za U19, so zdaj v bistvu nosilci igre. Ne, to je 5 igralcev, kakor se je kalilo U19. Na žalost pa je letos pomanjkanje teh letnikov, kakor imajo željo za futsal in smo nekako ustanovili mlajšo selekcijo U13 v sodelovanju z NK Zagorjem. In zdaj gradimo tudi tam, bi rekel, eno tako zgodbo. Na kakšen način poteka to sodelovanje z nogometnim klubom Zagorje? Ja, futsal tekmovanje poteka ravno v mesecih, ko ni velikega nogometa, se pravi november, december, januar, februar. In smo prišli tudi na en dogovor, bi rekel, da tisti, ki imajo željo po tekmovanju, ne, da se vključijo tudi v futsal sekcijo šadovništvo, da v bistvu taka win-win situacija. Mi pomagamo njim, oni se dodatno izobražujejo na področju futsala in mislim, da bo obe strani zmagajo. Kako je recimo s 15-16-letniki, ki jih že trenirajo že s člansko ekipo, s tisti, ki jih zanima futsal, recimo 15-16-letnik ne more biti pri U13, trenirajo že člani ali potem je bolj pri velikem nogometu in se kasneje priključi, kako je zdaj? Ja, mi smo v bistvu čisto z mojega vidika, kako je futsal scena, ne. Če bi bilo zamišljeno, ne, jaz bi rekel, da mora priti v futsal, normalno ga spoznava tekom otroštva, ampak ki konec mladincev nekako bi pa mogla biti na ta selekcija, na kateri grejo člane, veliki nogomet. Zdaj pa namesto, da vsi ostali nehajo, ko niso, rečemo, na nivoju, bi se pa lahko sprobalo futsal oziroma mogoče kjer prej vidi, da je pa bolj primeren za futsal, ne. Tako da, ja, 15 bi rekel, da je prekmalno. Tele besede so kar podobne besedam Dušana Razborška, ki je bil po Euru v našem studiu. Nekako podobno razmišljata, zakaj bi omejevali že pri, ne vem, 13 letih futsal ali veliki nogomet. Lahko gre oboje do mladinskega staža, pa se potem izoblikuje naprej. Mlajše selekcije, torej U19, je bilo tudi stroškovno to zahtevno, je letos kaj lažje zaradi tega, sami odhodi na tekme, je bil to sploh razlog ali samo pomanjkanje kadra? Ne, ni tukaj ni bil problem od sredstvih. Tudi mladinska liga je sponzorirana, Strani nogometne tako, zveze. ja, tako da sodniki, pa to je pokrit. Problem je bil v kadru, no. Nismo imeli dosti teh letnikov in enostavno ne moreš pa ti tekmovati s 5, 6, ne. Tako da smo se odločili za to varianto, ki se mi zdi, da je tudi bolj primerna, no. Drugače, igralski kader prihaja iz Mlinš in okolice Zagorja. Imate morda kakšnega, kako bi rekli, ne bomo rekli tujca, ampak igralca iz kakšnih drugih krajev? Predstavite nam malce svojo ekipo. Ja, naša ekipa je,
bi rekel, fanti za vseh vetrov, ne. Nekako tako, ajde, začeli smo bolj sama, ta ekipa še demniš, je pa normalno, za sam dvig kvalitete, rabiš drug igralce in zdaj v bistvu, da bi rekel, da je glih iz za naše občine ga ni, no. So fanti iz Čuniš, Lamparda, Zagorja, Kisovca, tako da. Precej lokalna ekipa. Tako, ja, čisto. Igra s srcem. Tako. No, glede Mlinč bo rekla še tole, vaše društvo organizira najprej kar največji turnir, malo nogometni turnir v tem širši okolici Zasavja, pa tudi malce širše. To je memorial Dejana Grdena, dogaja se seveda poleti. Vsako leto je to kar precej velik dogodek, vem, da vsi tisti, ki igrajo mali nogomet, se kar resno vzamejo ta turnir in kar na zmaga na tem turnirju kar veliko pomeni. Kako se vi kaj spravite v tej organizaciji? Boste naslednjo leto kaj dodali, imate kakšne nove ideje in nasploh kakšen organizacijski zalogaj je ta turnir za društvo? Ja, to je res. Turnir na Mlinšah je v bistvu dogodek leta pri nas. Tudi futsal ni prioriteta, je turnir. Tako da... Sem zapozit, bom pa kar takole vprašal. Letos, kaj, rajši tretje mesto v državnem prvenstvu, v drugi ligi ali v svoj en turnir doma? Kaj bi imeli raje? Ta je težka. Pa ne vem, če bi čist pošteno povedal, bi celo mogoče raje osvojil, za letošnje leto bi raje osvojil turnir na Mlinšah. Pa kaj greva naprej v turnirju, v organizacijskem smislu? Ja. Kdo se sodeluje? Organizacija je, bi rekel, kar zelo taka široka, no. Sodeluje v bistvu cel kraj, vsi pripadniki športnega društva. Začnemo pa že to takoj po novem letu, bi lahko rekel, no. Oziroma, z zaključkom prejšnjega turnirja že vidimo, rečemo, ne, dodatne izboljšave, optimizacije samega turnirja, kje bi še lahko kaj naredili, kako noviteto bi še lahko upeljali, tako da... Glede na lani, kakšne ideje imate letos? Kaj želite izboljšati? Recimo, so to bolj logistične zadeve? Zdaj, če bi šli čist detaljno to, predvsem mogoče, mogoče tudi malo bolj ta elektronsko, marketinška poteza, mogoče preko spletnih medijev, malo več. Družbena omrežja. Družbena omrežja, ja, tako. Tako naprej. Tako. Tukaj jaz vidim sploh ta dodaten napredek, no. Je pa na ta vaš turnir pridejo tudi ekipe iz tujine, če se ne motim. Ja, ja, pridejo. Vsako leto imamo, rečemo, dodatne stalne goste, tako bom rekel. Leta so bili ekipa iz Srbije, iz Kraguljevca, ekipa iz Hrvaške, Omiš. Tako da ja. Iz Omiša tudi že nekdani zmagovalci turnirja, če se ne motim. Puh, ali zgolj finalisti. Da bi z glave vedel, če so bili zmagovalci, dvomom. Dvomom. Vsaj jaz se naspomnim, no. Je pa na tem turnirju, ker vedno lepa množica, tudi sam sem ga nekajkrat obiskal, dvakrat tudi igral. Je en tak dogodek, ki dejansko združi celotno naselje, ne? Ja. Ostavi se čas za tri dni, no, nekako tako. Tudi bi rekel, starejši, mogoče glih tisti vikend izkoristijo za obisk kakih toplic ali pa ketazga, tako da ja. Je potem živahno tudi v večernih urah najbolj. Pa tudi včasih, ja. Tako je tudi prav. Zdaj pa greva še malce k vaši osebni poti. Ste trener, kako ste se odločili za to, kako poteka pridobivanje licence, kako se izobražujete, vete, deva najprej o tem, pa bo potem rekla še kakšno odnosu z igralci. Kako ste se sploh odločili, da boste trener, kdaj ste prišli, ker se tudi sami ste igrali? Ja, v bistvu, situacija je tako nanesla, ne. Da smo mi začeli z futsalom, smo imeli za članskega trenerja iz Litije Mito Kosa. Za U19 sem pa pol jaz nekako prevzel, čist začetniško, tudi nisem imel nobenega pretiranega znanja o sami strokovni vsebin, ne. Mogoče o vodenju, o motiviranju že, na vseh nivojih podobna zadeva. Kot poznate, kot igralec. Tako, tako, ja. Tekom let, ne, zdaj bi rekel, četrto leto poteka, sem pa nekako, sem dobil to priložnost, no. Tudi zanima me, za mene tudi normalna pot, kariero igralca sem zaključil, tudi poškodbe pa to. Tako da, mislim, da je bilo logično naprej, da če da lahko z delom pomagam, tako da sem vesel te priložnosti. Ste pa v malce specifični situaciji. Nekaj fantov je vaše generacije, recimo vaših kolegov, če lahko tako rečem. Tudi tu vsi se poznamo, vsi vemo, kaj en drugi počne, tako tudi vaši igralci. Je včasih težko izpostaviti avtoriteto ali s tem nimate nobenih problemov? Dejansko res nimam s tem nobenih problemov. Tudi fantje so pošteni,
zagrižen, discipliniran, vejo, zakaj smo tam, tako da nimam s tem problema. Kličejo vas trener ali Gregor ali kako drugače, po vzdevku? Ne, pa da me trener poklical, me pa res ne, no. Me kar kličejo po vzdevku. Ja. Mislim, da je to kar pogosta praksa, tudi zdaj že v trenerjih, v Premier ligi in tako naprej. Pravijo, da je to bolj človeški, bolj topel odnos. Ves pa kot trener futsala imate morda kakšnega vzornika ali pa se morda zgledujete po kakšni šoli futsala, ki vam je posebej všeč, ko tako prebirate strokovno literaturo? Ja, da bi se ravno navizil na kak zgled, ga niti nimam. No. Sledimo v bistvu enemu svojemu sistemu dela, se pravi delo, učenje, disciplina, pa probamo iz tega vanj, da se staviti čim več enega sistematičnega futsala pa napredka. No. Tako. Zdaj, če smo malce v vaši osebni trenerski poti, greva zdaj še malce na druga področja. Upam, da vprašanja ne bojo preveč osebna, če bojo, boste pač rekli naslednje. Poleg futsala, katere druge športe še spremljate in za katere druge klube oziroma športnike še navijate? Uf, ja, jaz sem kar ben tak športni entuzijast, no, tako da več ali manj spremljam skoraj vse, no, pa če bi izpostavil preko še košarko. Da res... Kateri klub vam je najljubši? Je v domačem svetu Olimpija, sicer je v krizi, ampak jo podpiramo tudi v slabom. Normalno drugače vam pa še iz času Michaela Jordana in Chicago Bullse za tisti klub. Oba vaša kluba nista ravno v najboljšem trenutku. Ne. Ampak lepo, da ste še vedno zvesti. Zadnja knjiga oziroma literatura, ki ste jo prebrali? Bi pa rekel knjiga od Steve Jobsa. Ja. Pa tudi prebiram to strokovno literaturo od vodenja, motiviranja, tako da Pat Riley, tako no, malo te biografije teh vodij, motivatorjev. To, kar trenerjo prije prav tudi pri delu. Tudi, sigurno, ja. Ja, najljubši film, najljubša serija. Če imate se. Ja, seveda, če bi rekel film, kaznili se odrešitve. Serija pa Friends. Klasika, oboje. Kakšna glasba se vam vrti v avtu ali pa doma, ni nujno, da v avtu? Pa več ali manj vam kar postajo, nisem glih en tak točno opredeljeno glasbo, da bi poslušal tako, da kar je na radio. Če pa že greste na žur, kakšno glasbo imate najraje? Je sploh pomembno? Ne, niti ne. Se ne obremenjujem s tem. Če bi bili finančno preskrbljeni za celotno življenje, pa še naprej, bi se preselili kam drugam in če bi se, kam bi se? Ne, se ne bi. Vam je tukaj lepo? Ja, sem tudi tak lokal patriot pa to, tako da upam, da se mi tudi ne bo treba. Če bi lahko šli na kavo, kosilo, večerjo, s katerimkoli zvezdnikom ali zvezdnico, to bi to bil? Zdaj v tem času sigurno Luka Dončić. Luka Dončić, kaj pa kakšna ženska zvezdnica? Uf. Ilka Štuhec. Pošten odgovor. Gospod Ceglar, to je bilo to. Hvala za ta prijeten pogovor in seveda vse dobro v vseh naslednjih izzivih, tako na igrišču, ob njih in tudi širše. Hvala. Gledalke in gledalci, to je bil Skok v šport. Hvala za pozornost in se vidimo spet čez teden.